Pivška kotlina ima izredno strateško lego. Tule se da priti na najlažji način med sredozemskim prostorom in potem prostorom notranjosti Slovenije. In vse vojske, že od prazgodovine rimskih časov in vse do osamosvojitvene vojne za Slovenijo, so vedele, da je treba ohraniti nadzor nad tem področjem, če želiš priti iz enega konca v drugega. Na tem območju pa so zgradili Italijani v času med prvo in drugo svetovno vojno velik utrdbeni kompleks. Torej smo na Primožu nad Pivko, za menoj je Pivka, Pivška kotlina, zadaj na levo Nanos, na drugi strani Javorniki. V času med prvo in drugo svetovno vojno, ki je bilo to območje italijansko, namreč po prvi svetovni vojni je Italija dobila kar velik del celotno zahodno slovensko ozemlje, so Italijani postavili tukaj utrdbeni sistem, imenovan Alpski zid. In del tega sistema je tudi čudovita trdnjava na Primožu nad Pivko. To je glavni vhod v utrdbo tukaj na Primožu, kjer sta bili dve velike odprtini, skozi katero so topovi lahko streljali celo 9 km daleč. Torej so imeli od tukaj pregled nad celotno Pivško kotlino, vse tja do Postojne. In ta dvojna topniška kazemata je bila zelo utrjena močno. Zgornji del je imel več kot 2 metra debel plast betona in vmesni med zgornjo in spodnjo pa več kot 3 metre debel beton. Tako da je bilo to izredno zaščiteno. Italijani sicer niso izstrelili nobenega naboja iz te postojanke, zato ker so se septembra 1943 predali. Potem Nemci so pa iz strahu, da ne bi ta utrdba koristila svojim nasprotnikom, razstrelili ta del. Smo v osrčju utrdbe na Primožu oziroma pod Primožem, kjer je tukaj glavni del podzemne utrdbe, kjer je lahko spalo 50 vojakov. Tudi lahko vidimo različne utolpine v sami steni, po kateri so odvajali slab zrak ven in dovajali svežega. Torej, dve celi sta bili tukaj, v tele zgornji pa so električno napeljavo speljali do sem in v tej velike utrpini je bil pa rekuperator, torej zraka, da je poganjal ta zrak manj in odre. Samo utrdba ne bi sprejela lahko celo do 130 vojakov. Smo v središču utrdbe, točno na sredini, kjer je bilo skladišče za strelivo. Depozito municioni piše tule, namreč na vsakem izmed šestih vhodov so imeli enako razdaljo za praviti do samega središča. In tukaj, za tem zidom, je bilo prostora za toliko streliva, da bi lahko streljali 8 ur neprekinjeno. Me parjelo nekam. A kdo kaj vidi? O, stranišče! Tudi to so imeli tukaj. Zdaj pa stran pogledajte. Primož pelje čudovita pohodniška pot proti nekdanjemu, proti turškemu taboru Šilentabor. Za ogled utrdbe na Primožu in mnogih drugih zanimivosti iz naše vojaške zgodovine obiščite zanimiv park vojaške zgodovine v Pivki. Ne bo vam žal.